Pozdravljeni bodoči dijaki in njihovi starši. Dobrodošli na informativnem dnevu Dijaškega doma Srednje šole Veno Pilon Ajdovščina. Veliko raje bi vas na informativni dan povabili v Ajdovščino in se tako srečali v živo, vendar nam okoliščine, v katerih se trenutno nahajamo, tega žal ne dopuščajo. Nič za to. Udobno se namestite v domačnosti vašega doma in verjamem, da vam bomo tudi v spletni obliki uspeli predstaviti in približati način življenja in dela v Dijaškem domu Veno Pilon. Za začetek naj vam nekaj besed nameni vodja Dijaškega doma, gospa Karmen Lemut. Drage naše bodoče domovke in domovci, dragi starši in ostali domači, verjetno si ne predstavljate, kako zelo pogrešamo vrisk, smeh in drsanje s copati po domskih hodnikih. Ne morete si predstavljati, kako udobno se je kar iz svoje sobe zjutraj odpraviti v šolo. Samo urediš se, pozajtrkuješ in kar copatah švigneš čez hodnik in že si v šoli. Pomislite, koliko novih prijateljstev nastane v dijaškem domu. Tu je kot na dlani še strokovna pomoč vzgojiteljev, vse z namenom, da uresničite cilj, uspešen zaključek srednješolskega šolanja. Že v decembru smo za vas odprli vrata dijaškega doma na daljavo. Tudi danes ne bo šlo drugače. Potrudili smo se, da vam bo naša predstavitev dala kar se da nazoren pogled v prostore dijaškega doma ter v življenje in delo v njem. Želimo se vam približati, da bo odločitev ob vpisu lažja. Danes nadaljavo, a verjamem, da bo poletje tisto ta pravo in nas pridete prav zares obiskat v naš dijaški dom. Sedaj pa sproščeno sledite našim posnetkom, uživajte in v zaključku tudi kaj povprašajte in pokomentirajte. Vaše mnenje največ šteje. Dobrodošli v Dijaškem domu Srednje šole Veno Pilon Ajdovščina. Karmen, hvala. Sedaj pa predlagam, da se najprej virtualno sprehodimo po Dijaškem domu, predvsem zato, da dobite občutek, kam se v septembru odpravljate in kako bo izgledal vaš novi drugi dom. Dobrodošli v Ajdovščini. Iz strani šole smo namenjeni v dijaški dom. Odločno vstopimo v dijakom prijetno, barvito avlo, ki je kot nalašč za druženje. Na oglasni deski levo lahko dijaki najdejo najpomembnejše dogodke in obvestila. Če zavijemo desno, se znajdemo v zbornici vzgojiteljev. Naša vrata so vam vedno odprta. Tu smo vam namreč na voljo 24 ur na dan. Čisto nasproti lahko marsikdaj slišimo vrvež, smeh in jok predšolskih otrok, ki obiskujejo enoto Ajdovskega vrteca. Spomini ujeti na fotografijah so tisti, ki veliko povedo o našem dijaškem domu. Na levo je jedilnica. V njej se trikrat dnevno okrepčate z jedmi, ki jih pripravlja naše kuhinsko osebje. Korak nas vodi naprej, proti šoli. Ker je jedilnica neposredno povezana s stavbo šole, lahko k pouku odidete kar v copatih in kar je najboljše, po zimi kar brez bunde. Pot po stopnicah nas pripelje v prvo nadstropje. V čajni kuhinji si lahko dijaki pripravijo čaj ali kavo. Lahko pa tudi v dogovoru z vzgojiteljem spečejo palačinke, piškote, krofe ali kaj drugega.
pisarno svetovalne delavke vas bomo povabili v juniju. Tu bo namreč potekal vpis v dijaški dom. Zraven se nahaja pisarna organizatorke izobraževanja odraslih in vodje doma. Računalniška učilnica je dijakom na voljo za opravljanje šolskega dela ali za preživljanje prostega časa. Tu se nahajajo tudi tri klavirske učilnice, kjer dijaki po tedenskem razporedu vadite klavir. V drugem, tretjem in četrtem nadstropju v učilnicah vsako popoldne potekajo obvezne učne ure. Dijaki pa se lahko tu zadržujete, se učite ali družite do 21. ure zvečer. V traktih levo in desno so razporejene sobe. V triposteljnih sobah si dijaki po svojem okusu uredite svojo zasebnost. V vsakem traktu dijaki skrbite za ločevanje odpadkov. V vsakem traktu se nahajajo tudi skupne kopalnice in WC-ji. Ostali prostori dijaškega doma so namenjeni skupnemu udejstvovanju. Svojo kreativnost lahko izražate v učilnicah za ustvarjanje. Marsikaj so že ustvarile roke naših dijakov. Barvite stene nasvabijo v mladinsko sobo. Tu lahko dijaki gledate televizijo, igrate na mizni nogomet ali pa samo posedate in se družite. Dijaki imajo na voljo možnost uporabe večnamenskega prostora, plesne učilnice ali šolskega fitnesa. Naš dijaški dom in mi vas nestrpno pričakujemo. Kako krasno izgleda naš dijaški dom, ste lahko videli na tem virtualnem sprehodu. Zdaj pa je čas, da si skupaj ogledamo nekaj pomembnih informacij, ki bodo zagotovo koristile tako vam kot vašim staršem. Temeljne pogoje in postopke sprejema in bivanja v dijaški dom definirata dva pravilnika. Prvi je pravilnik o bivanju v dijaških domovih, ki je zapisan na državni ravni in ki velja za vse dijaške domove v Sloveniji, drugi pa so interna pravila življenja in dela dijaškega doma v Ajdovščini. Oba pravilnika sta objavljena na spletni strani dijaškega doma in si jih lahko, ko boste imeli čas, skupaj starši ogledate in malce bolj podrobno preberete. V letošnjem šolskem letu smo v septembru v dijaški dom sprejeli 51 novih dijakov. Upamo in veselimo se, da jih bomo v tem letu še več. Trenutno je v dijaškem domu tako skupaj 147 dijakov. Ti dijaki so razdeljeni v 5 vzgojnih skupin. Vsaka od vzgojnih skupin ima svojega matičnega vzgojitelja. Kateri so, imate spodaj navedeno. Zraven matičnih vzgojiteljev imamo v dijaškem domu zaposleno tudi svetovalno delavko in pa nočno vzgojiteljico, ki skrbi za dijake v času počitka. Verjamem, da vseh
najbolj zanima postopek vpisa, mogoče malce bolj vaše starše. Torej, vsi bodoči dijaki, ki boste želeli v naslednjem šolskem letu bivati v dijaškem domu, morate do 2. aprila v dijaški dom poslati izpolnjeno in podpisano prijavnico za sprejem v dijaški dom. Najdete jo na spletni strani ministrstva ter tudi na spletni strani našega dijaškega doma. Izpolnjeno in podpisano prijavnico pošljete po navadni pošti v tajništvo šole ali preko elektronske pošte svetovalna.dd@afnass-venopilon.si. Vsi tisti, ki še ne veste točno, kam, v katero srednjo šolo se boste vpisali in zato tudi ne veste še točno, v kateri dijaški dom poslati izpolnjeno prijavnico, povem to, da boste imeli potem do 23. aprila še čas, da prenesete prijavnice. Kar pomeni, če se boste sedaj vpisali v en dijaški dom, na primer v Ljubljani, in boste potem videli, da je bila to napaka, da bi raje želeli bivati v dijaškem domu v Ajdovščini, boste iz Ljubljane prenesli izpolnjeno prijavnico v dijaški dom. Tako da datum, ki si ga velja zapomniti, je 2. in pa 23. april. Z dijakom, ki se bo vpisal v dijaški dom, bomo sklenili nastanitveno pogodbo v 2 izvodih, ena bo potem ostala vam, ena bo pa naša. In sicer se ta nastanitvena pogodba podpiše za obdobje trajanja izobraževalnega programa. Kar pomeni, če se boste vpisali na predšolsko vzgojo, bomo podpisali nastanitveno pogodbo z vami za 4 leta, enako velja za program gimnazije. Vsekakor verjamemo, da se med letom lahko marsikaj zgodi, da si premislite, zato imate tudi med šolskim letom možnost izstopa iz dijaškega doma, skladno s pisnim soglasjem vaših staršev oziroma skrbnikov. Vsi tisti, ki imate starejše brate ali sestre, ki že bivajo v dijaškem domu, velja opomniti na možnost subvencije. Kaj to pomeni? To pomeni, da v primeru, da 2 ali več otroka z iste družine sočasno bivata v dijaškem domu, kateremkoli po Sloveniji, je drugi otrok upravičen do subvencije. To pomeni, da se oskrbnina plačuje samo za enega otroka, vsi ostali otroci pa bivajo v dijaškem domu brezplačno. To vlogo najdete tako na strani ministrstva kot na naši spletni strani, morate jo pa izpolnjeno in podpisano oddati skupaj s prijavnico v dijaški dom, prav tako do 2. aprila. Oskrbnina oziroma cena dijaškega doma je definirana in regulirana strani ministrstva in je enaka za vse dijaške domove v Sloveniji. Za letošnje šolsko leto znaša 220 evrov. Oskrbnina se obračuna za vse dni pouka, za 10 mesecev v letu, po 22 dni, kar je skupaj 40 tednov z maturo. Oskrbnino se plačuje 18. v mesecu za pretekli mesec. Za vse dni, ko ste dijaki, more biti bolni oziroma ne bivate v dijaškem domu, se vam odštejejo stroški prehrane. To zato skrbi vaš matični vzgojitelj. Tukaj bi rada poudarila še to, da bivanje v dijaškem domu brez koriščenja hrane ni možno. Kakšne so temeljna pravila in pravice in dolžnosti dijakov v dijaškem domu? Dijaki ste v dijaškem domu zato, ker obiskujete šolo. Zato je potrebno, da redno obiskujete šolo, izpolnjujete vse šolske in domske obveznosti ter sodelujete pri vzgojno-izobraževalnem delu. Hkrati je vaša dolžnost in pravica tudi to, da spoštujete ostale ljudi, da skrbite za spoštovanje temeljnih človekovih pravic ter da dajete poudarek tudi na gradnji medsebojnih odnosov in pa pozitivni ustrezni komunikaciji tako z dijaki kot ostalimi zaposlenimi v dijaškem domu. Dolžni ste tudi, da skrbite za urejenost in čistočo domskih prostorov, ter da se ekološko obnašate in pa da skrbite za domsko premoženje in nenamerno povzročate škode. Vzgojitelji imamo uradni dostop do vaših ocen in pa vaših podatkov in sicer do teh dostopamo preko šolskega e-asistenta, kar pomeni, da v vsakem trenutku vemo za vse ocene, ki ste jih pridobili
in vam na podlagi tega lahko svetujemo, vas motiviramo in usmerjamo, kje se še bolj potruditi, da bi dosegli čim boljše rezultate. Prav tako smo vzgojitelji tisti, ki dajemo velik poudarek na to, da ne zaidete na kakšne stran poti. Tukaj imamo v mislih predvsem to, da na podlagi suma, da ste pod vplivom kakršnihkoli psihoaktivnih substanc, smo vzgojitelji tisti, ki lahko to preverimo, vas napotimo na testiranje ali skupaj v vaši navzočnosti pregledamo vašo sobo in vstopamo v vaš zasebni prostor. Domski red, kako poteka torej delo in življenje v dijaškem domu? Dijaški dom se odpre v ponedeljek ob 6. zjutraj in zapre v petek ob 4:30 popovdne. Vedno so pa možne kakšne priložnostne prilagoditve, tako prihodov kot odhodov. Vse to se dogaja v dogovoru z matičnim vzgojiteljem in pa z vami in vašimi starši. Dijaki imate možnost, da v sobah uporabljate svojo lastno posteljnino ali pa da si jo izposodite v domu. Če imate domsko posteljnino, se jo menja po 12-dnevni uporabi. V vašo sobo in v dijaški dom lahko povabite tudi koga drugega izven dijaškega doma, vendar le ob dovoljenju vzgojitelja in pa s privolitvijo vaših sostanovalcev, ki skupaj z vami bivajo v sobi. Če prejmete kakršnokoli pošto, recimo od zdravnika ali da vam vaši starši sredi tedna pošljo razglednico iz domačega kraja, lahko to pošto dvignete pri dežurnem učencu v jedilnici. Kako točno izgleda posamezen dan v dijaškem domu in pa kaj točno pomeni prisotnost na učnih urah, vam bosta predstavili Špela in Eva. Verjamem, da vam bosta na čisto drugačen način, kot bi vam jaz, predstavili življenje in pa način učenja v dijaškem domu. Tako da kar prisluhnimo. Sem Špela, dijakinja drugega letnika in predstavila vam bom hišni red v dijaškem domu. Dijaki imamo v domu od 6:30 do 7:00 zajtrk, nato se odpravimo v šolo. Ko imamo odmor, lahko pridemo na kratko pauzo v svoje sobe, kjer lahko tudi zamenjaš zvezke za naslednje ure, tako da nimaš preveč težke torbe. Po pouku sledi kosilo, nato imamo kratek odmor. Sledijo dvojne učne ure, med njimi pa imaš pol ure pauze. Med učnimi urami ali pa zvečer potekajo tudi nekatere interesne dejavnosti. Ob 6:00 gremo na večerjo, nato pa imamo čas zase. Lahko gremo na sprehod, v center mesta, po nakupih ali pa se družimo s prijatelji po sobah. Zunaj smo lahko cel teden do 9:00, razen v sredah, ko lahko pridemo v dom do 9:15 in v četrtkih, ko smo zunaj lahko do 9:45, ko pa si enkrat četrti letnik, ta bonus velja tudi ob torkih. Če se ti zdi, da imaš 2 uri učenja premalo, greš lahko tudi na podaljšene učne ure, ki trajajo od 8:00 pa do 11:00. Drugače pa se ob 9:30 ugasnejo luči in se dijaki odpravimo spat, da si naberemo novih moči za naslednji dan. Pozdravljeni, sem Eva, dijakinja drugega letnika predšolske vzgoje in vam bom predstavila, kako v našem domu potekajo učne ure. Učne ure imamo razdeljene na 2 dela in sicer prvi del poteka od 4:30 do 5:30, potem imamo pol ure pauze, drugi del pa poteka od 5:00 do 6:00. Prvi in drugi letniki imamo obvezne učne ure in smo v učilnici, tretji letniki imajo prvi del učnih ur v učilnici, drugi v sobah, četrti letniki pa imajo oba dva dela učnih ur po sobah. Med tem časom ne smejo zapustiti doma ali hoditi po drugih sobah. Če se v popoldanskih učnih urah ne naučimo vsega, imamo na voljo tudi podaljšane učne ure. Te potekajo od 8:00 do 11:00 zvečer. Pred učnimi urami pa se moramo stuširati in pripraviti na spanje. Če imaš negativno konferenco, imaš obvezne dodatne učne, te potekajo med 20. in 21. uro. Na učnih urah smo s svojo vzgojno skupino. Vedno pa je prisotna tudi vzgojiteljica, ki skrbi za mir v učilnici in pomaga pri raznih nalogah in učenju. Telefon in računalnik pa lahko uporabljamo po dogovoru z vzgojiteljem. Verjamem, da so vam Špela in Eva marsikaj povedale. Se mi zdi pa prav na tej točki, da izpostavim nekaj ključnih elementov, ki so bili ravno kar povedani. Dijaki se torej zbujate ob 6:30,
greste na zajtrk, ob 7:10 pa se že začne pouk na šoli. Ko končate pouk, imate kosilo, po kosilu pa nekaj prostega časa, da se malce odpočijete in naberete novih moči za obvezne učne ure. Obvezne učne ure trajajo od 3:30 do 6:00, vmes imate pol ure pauze. Tisti dijaki, ki ste po prvem konferenčnem obdobju negativni, imate organizirano še dodatno učno uro, ki traja od 8:00 do 9:00 zvečer. V času učnih ur so matični vzgojitelji z vami na učnih urah in zagotavljajo, da delo, ki ga tam opravljate, se tiče šole, se pravi, da se učite, pišete domačo nalogo, delate seminarske in pa druge aktivnosti, ki so povezane s pripravo na pouk. V primeru opravičljive odsotnosti od učnih ur, gre se za to, da lahko imate razne treninge, obiske sorodnikov ali pa razne inštrukcije, morajo vaši starši o tem obvestiti vzgojitelja. V dijaškem domu skrbimo tudi za aktivno popoldne in za to, da zdravo in aktivno preživljate svoj prosti čas, zato vam prirejamo in ponujamo kar nekaj interesnih dejavnosti. Kakšne so in kako se dijaki odločajo zanje, vam bo predstavila naša dijakinja Ana. Sem Ana, dijakinja drugega letnika predšolske vzgoje in obiskujem dijaški dom Veno Pilon. Malo vam bom predstavila interesne dejavnosti našega doma. Dijaki, ki smo v dijaškem domu, imamo na voljo 7 aktivnosti. Prepričana sem, da se bo za vsakega izmed vas našlo nekaj zanimivega. Dejavnosti zauzemajo več področij. Najprej lahko predstavim športne dejavnosti, katere tudi sama obiskujem in sem z njimi zelo zadovoljna. Na področju športa imamo 2 interesni dejavnosti. Ena izmed njih je fitness. Ta dejavnost poteka v fitnessu, ki ga imamo na šoli. Sicer dejavnost vodi vzgojiteljica, ampak lahko izvajaš poljubno vadbo. Poteka enkrat na teden, večinoma ob torkih, ampak nam omogoči tudi to, da lahko fitness uporabljamo skozi celoten teden. Druga dejavnost pa je nogomet oziroma odbojka. Tudi to imamo enkrat na teden po 1 uro. Športa se izmenjujeta in dijaki, ki ga obiskujejo, igrajo tudi na gospodovanju z drugimi domovi. Naslednje dejavnosti so na področju ustvarjanja in so večinoma namenjene dekletom. Ni pa nujno, lahko se nam pridružite tudi fantje. Na tem področju imamo šivalnice, kjer dijaki šivajo različne izdelke. Pred leti so opremili našo mladinsko sobo zelo kreativnimi stolčki. Druga pa so ustvarjalnice. Tukaj dijaki izdelujejo izdelke in pripomorejo k lepšemu izgledu našega doma in domskih prostorov. Eden od sklopov pa so tudi aktivnosti za dijake, ki radi klepetajo in so težko tiho. Imamo debating in klepetalnice, kjer se z vzgojitelji in vašimi vrstniki pogovarjamo o zanimivih temah. Teme se določajo glede na izbor dijakov, občasno pa jih določijo tudi vzgojitelji. Zadnja dejavnost pa je filmski krožek. Tam si ogledujemo filme in potem o njih tudi kaj poklepetamo. Enkrat na leto nas vzgojitelj pelje tudi v Ljubljano na ogled kakšnega filma. Vsak dijak mora obiskovati vsaj 1 do 2 krožka oziroma interesne dejavnosti, saj se namore, ki jih pridobimo z njimi, štejejo poleg športnih dni in ostalih dogodkov v šoli. Za vsak letnik moramo opraviti določeno število ur. Skratka, življenje v domu je zelo zanimivo in vas lepo povabim, da se nam pridružite. Vsi vas bomo veseli. Lepo se imejte in upam, da se vidimo naslednjem letu. Adio! Verjamem, da boste tudi sami med vsem tem naborom interesnih dejavnosti našli tisto, ki vam najbolj odgovarja. Kot sem že prej povedala, bivanje v dijaškem domu brez prehrane ni možno. Naša domska jedilnica je tista, kuhinja je tista, ki pripravlja vse obroke. V začetku leta objavimo 4-tedenski jedilnik, ki se potem tedensko izmenjuje. Omogočamo tudi prehrano vegetarijancev, skladno s soglasjem vaših staršev, in pa zagotavljamo morebitne diete, ki imajo podlago v vašem zdravniškem potrdilu, katerih se morate držati zaradi zdravstvenega stanja.
Večerni izhodi. Nekaj o večernih izhodov vam je povedala že predtem Špela, se mi zdi pa prav, da vam na tej točki podam še par informacij. Kot smo že slišali, so večerni izhodi v mestu dovoljeni do 9. zvečer. Ob sredah je ta izhod podaljšan do 9.15, vsi dijaki pa se, predvsem v spomladanskih in poletnih mesecih, zelo razveselijo tako imenovanega četrtkovega podaljšanega izhoda, ki traja do 15 do 10. Dijaki, ki koristijo podaljšan izhod, se ob odhodu in prihodu evidentirajo v zvezek podaljšanih izhodov, ki je prisoten v informativni pisarni, kjer dežura naš dežurni dijak. Dijaki, ki so enkrat v četrtem letniku, lahko koristijo ta podaljšan izhod še ob torkih. V izjemnih primerih lahko dijak zapusti dijaški dom tudi v času učnih ur, vendar le v soglasju staršev in pa s privolitvijo vzgojitelja. Ko je vaš prosti čas in imate možnost odhoda v mesto, vam povem, da lahko odidete v mesto peš. V času izhoda je namreč prepovedana vožnja z avtomobili ali katerimi drugim motoriziranimi prevoznimi sredstvi. Sta pa v dijaškem domu na voljo tudi dve domski kolesi, ki si jih lahko dijaki izposodijo. Se pravi, ob 9 oziroma 15 čez 9, ob četrtkih pa ob 9.45 morate biti v dijaškem domu pripravljeni na spanje. V dijaškem domu so strogo prepovedane tudi nekatere stvari, med njimi je zagotovo uživanje alkohola in drugih psihoaktivnih substanc in pa kajenje. Kajenje je torej strogo prepovedano v okolici doma in šole. Zato smo se borili kar 3 leta z enim obsežnim projektom in lahko rečem, da smo bili zelo uspešni in da v okolici našega doma in šole zelo, zelo težko najdemo posameznika, ki bi bil tako pogumen, in bi kadil recimo pred vrati. Izostanki od pouka in odsotnosti v domu. Na tej točki in glede na situacijo, v kateri se nahajamo, je prav, da poudarim, da naj dijaki na ponedeljek v dijaški dom prihajajo zdravi. Seveda se pa med tednom marsikaj lahko zgodi, dijak lahko zboli. V takem primeru, da dijak zboli in ostane v času pouka v sobi, mora o tem takoj zjutraj obvestiti jutranjega vzgojitelja. Ta vzgojitelj bo potem obvestil njegovega matičnega vzgojitelja, ki mu bo tudi opravičil njegovo odsotnost od pouka ali dijaka napotil domov. Enako velja v primeru, ko dijak zjutraj vstane, gre v šolo in se na to recimo njegovo zdravstveno stanje spremeni in se poslabša. V primeru, da dijak predčasno zapusti pouk, mora poleg vzgojitelja o tem obvestiti tudi njegovega razrednika. Če dijak na ponedeljek ne pride v dijaški dom, so starši tisti, ki morate njihovo odsotnost poročiti vzgojitelju do ponedeljka do 8 zjutraj. In če dijaki, ki med tednom bivajo v dijaškem domovu, gredo zaradi marsikaterega dogodka ali obveznosti domov, recimo na sredo, je prav in nujno, da ste starši tisti, ki obvestite matičnega vzgojitelja, da vaš otrok odhaja domov pred petkom. Kot smo že rekli, če dijak ostane v sobi in o tem obvesti jutranjega vzgojitelja, mu vzgojitelj opraviči izostanek. Vse ostale izostanke, ki so vezane na razne obveznosti, kot so zobozdravniki, ortodonti in razni specialistični pregledi, te izostanke dijakom opravičujejo starši. Kako poteka življenje v sobi? Dijaki bivajo v 3-posteljnih sobah. Novinci, se pravi vi, ki boste v septembru na novo prišli v dijaški dom, boste imeli možnost izraziti želje, s kom bi želeli bivati v sobi. Strokovni delavci smo tisti, ki skušamo upoštevati vaše želje in vas na tak način tudi razporediti v sobe s tistimi, s katerimi bi želeli biti. Vsak dijak ima v svoji sobi svoj zasebni prostor, posteljo, omaro, mizo, police. Dijaki, ki bivajo v sobah, pa so tisti, ki morajo skrbiti, da je soba urejena in čista, vzgojitelji pa te sobe dnevno ocenjujemo. V sobi lahko uporabljate svoje osebne računalnike in telefone, ampak samo v času,
ki je primeren za to. Najkasneje do 21.45 morajo biti vse naprave zaprte in dijaki morajo biti pripravljeni na spanje. V nasprotnem primeru je vzgojitelj in pa nočna vzgojiteljica tisti, ki imamo pravico, da vam vzamemo računalnik ter ga izročimo staršem ali ga zadržimo. V vašo sobo lahko vstopajo samo dijaki, ki v njej prebivajo, ostali pa lahko pridejo v vašo sobo v soglasju z ostalimi sostanovalci in v njihovi navzočnosti. Prav tako, kot sem že povedala, smo vzgojitelji tisti, ki imamo pravico do pogleda v vaš zasebni prostor in začasen odzem predmetov, za katere sumimo, da bi lahko ogrožali vaše zdravje ali pa ogrožali in motili pedagoški proces. Skupni prostori in pa internet. Naj vam povem, da v dobi digitalizacije si ne predstavljamo dijaškega doma, ki ne bi bil opremljen z Wi-Fi omrežjem. Enako je tudi v našem dijaškem domu. Celoten dijaški dom je opremljen z Wi-Fi omrežjem. Na voljo imamo pa tudi računalniško učilnico. Dekletom je prepovedan vstop v fantovske trakte in pa obratno. Fantje ne smejo vstopati v dekliške trakte. Dolžni ste skrbeti v vseh traktih za red in čistočo v sanitarnih prostorih, dolžni ste skrbeti za red in čistočo v računalniški učilnici in pa klavirskih sobah. Klavirske sobe, kjer vadite klavir, so tiste, za katere uporabljamo razpredelnico, se pravi, imamo zapisan v začetku leta razpored in vsak dijak ima v tednu določeno svojo uro, ko lahko uporablja klavirsko sobo in tako vadi igranje klavirja. V dijaškem domu imamo čajno kuhinjo, kjer si dijaki lahko pripravite napitke, kavice, čajčke, ključ za čajno kuhno dobite v zbornici vzgojiteljev. Prav tako lahko dijaki uporabljate večnamenski prostor in pa fitness. Na voljo imamo pa še eno sobo, tako imenovano mladinsko sobo, kjer imate noter namizni nogomet, lepe foteljčke, kjer se lahko družite in pa možnost gledanja televizije. Dijaki se po teh skupnih prostorih lahko zadržujete do 9:30, mladinsko sobo pa lahko uporabljate do 9 zvečer. Kako obveščamo dijake o dogodkih in pa ostalih pomembnih stvarih? Dijaki ste aktivno vključeni v proces vzgojno-izobraževalnega dela v domu. O dogajanju boste vedno pravočasno obveščeni ali preko sestankov vzgojnih skupin, ali preko sestankov domske skupnosti, ter tudi preko individualnih razgovorov z vašim vzgojiteljem. Na voljo imate tudi oglasno desko v avli doma, kjer je napovedano tekoče delo in pa dogodki, ter skladno z novo realnostjo, ki nas usmerja v virtualno druženje, bo zagotovo tudi v naslednjem letu formiran skupni komunikacijski kanal v Microsoft Teamsih, kjer boste dodeljeni v virtualne vzgojne skupine in tudi tam si bomo lahko izmenjevali informacije in pa se obveščali. Enako velja za obveščanje staršev. Za obveščanje staršev uporabljamo kar nekaj medijev. Prvo je internetna stran, kjer dobite aktualne podatke, obvestila, kontakte vzgojiteljev, lahko dostopate v stik z nami tudi preko domske elektronske pošte ter preko e-asistenta. Vedno smo vam na voljo pa tudi na telefonski številki, ki jo najdete zapisano spodaj in se lahko na tak bolj staromoden način vsakodnevno slišimo, če je za to potreba. Bolezni in poškodbe. Starši in dijaki morate v začetku šolskega leta seznaniti matičnega vzgojitelja o morebitnih bolezenskih stanjih, kot so sladkorna bolezen, razne alergije ali pa druga bolezenska stanja, za katera je prav, da vzgojitelji vemo. Če dijak zboli ali se poškoduje, mora o tem obvestiti katerega koli vzgojitelja. Vzgojitelj pa je potem tisti, ki morebiti kontaktira starše, ali pa dijaka usmeri k dežurnemu zdravniku, v nujnih primerih seveda pokličemo tudi dežurnega zdravnika. Dijaški dom nima lastnega prevoza
In zato vam povem, da vzgojitelj ne more in ne sme dijakov nikamor voziti, naprimer v zdravstveni dom ali v bolnišnico. Za prvo pomoč se poslužujemo zdravstvenega doma v Ajdovščini, kontaktiramo starše ter v zelo nujnih primerih res pokličemo nujne zdravniške pomoči. Verjamem pa, da in upam, da bo teh dogodkov čim manj in da bo naslednje leto tisto, ki ne bo zaznamovano z obiski pri zdravnikih. Prevozi, ker prihajate iz različnih koncev Slovenije, seveda morate nekako priti do dijaškega doma v Ajdovščino. Na tej točki povem, da dijaški dom z prevozi iz domačega kraja, dijaški dom nima vpliva in tudi ne skrbi za organizacijo teh prevozov. Ti prevozi so v domeni staršev. Je pa zagotovljeno skupno organiziranje kombi prevoza dijakov in pa avtobusov. Zdi se mi smiselno, da če kogarkoli od dijakov, ki že bivajo v dijaškem domu v Ajdovščini, poznate, se povežete z njimi in povprašate, na kakšen način njihovi dijaki prihajajo v Ajdovščino. Tako, na tej točki bi sedaj z vami pregledala še našo spletno stran. Verjamem, da se jo boste večkrat v letu poslužili. Samo, da vam odprem Google. Nekaj se je zelo milo. Bomo probali še enkrat. Tako. Za dostop do naše spletne strani v Googlov iskalnik ali katerikoli drugega vpišete Dijaški dom srednje šole Ljubljana, pritisnete Enter in se vam že odpre naša spletna stran. Tako kot sem rekla, na njej najdete marsikatero informacijo, malce predstavitve, kje leži naš dijaški dom. Spodaj, če podrsate, vidite aktualne dogodke, ki so se v preteklosti že zgodili. Lahko se jih pogledate, kar nekaj jih je. V zavihku kontakt najdete kontakte, preko katerih lahko pridete v stik z vzgojitelji, kot sem rekla, telefonska številka dijaškega doma, spletna pošta oziroma elektronska pošta, vodja doma ter nekaj pomembnih številk, ki se vežejo na šolo. Pod zavihkom pravilnik o dijaških domovih imate že prej omenjena dva dokumenta, na katera lahko kliknete in si jih preberete. Pod informacijami dobite splošne informacije, mogoče vas bojo najbolj zanimale te o vpisu, na katere kliknete in si lahko ponovno doma v miru pregledate ključne datume, dostopate do prijavnice in pa dostopate do vloge za subvencijo. Na zavihku dejavnosti v dijaškem domu si lahko pregledate in ogledate malce slik naših interesnih dejavnosti. Ter v zavihku projekti pregledate, s čim vse smo se v dijaškem domu že ukvarjali in kako aktivni so naši dijaki. Vabljeni torej, da se sprehodite po naši spletni strani. Prišli smo do konca informativnega dne. Vabim vas, da se nam sedaj, po zaključku te predstavitve, pridružite v virtualnih sobah, kjer boste lahko vzgojiteljem in svetovalni delavki zastavili še dodatna vprašanja. Povezave do teh sob najdete na spletni strani dijaškega doma in srednje šole. Vam, bodoči dijaki, pa želim, da se čim prej vrnete v šolske klopi, da uspešno zaključite osnovnošolsko izobraževanje in se pogumno podate na pot v odraslost. Tone Pavček je nekoč zapisal:
Nobena pot ni ravna, nobena pot ni revna, a vsaka je zahtevna in tvoja ena sama glavna. Izberite tisto pot, ki bo samo vaša in bo odraz vaših želja in hoten. In če vas ta pot pelje k nam, v Ajdovščino, dobrodošli.